V suhi krajini je bilo mnogo pomembnih, svetlih in tudi temačnih zgodovinskih dogodkov, ki so pozabljeni, nekako odrinjeni in neraziskani. Mednje sodi tudi poglavje o drugi svetovni vojni, posebno o letalskih napadih, od katerih je preteklo že skoraj 80 let. To zgodbo je v knjigi Sence nad krajino predstavil Slavko Mirtič. V knjigi so kronološko predstavljeni številni dogodki med vojno in po njej, spomeniki in znamenja padlih na obeh straneh. Ideja sama je nastajala kar 6 let, tako da sem se nekje trudil. Zbiral fotografije, arhive pregledoval letalske oziroma državne arhive in zbiral podatke od ljudi oziroma ljudi, ki so preživeli to vojno. Potem sem leta 2017 srečal gospoda Leroyja, Timosa Leroyja iz Južne Afrike. On je tudi ljubiteljski zgodovinar. Smo se nekje v Žužemberku srečali in takrat je nastalo prijateljstvo. Poleg izvirnih fotografij letalskih napadov na suhokranjske vasi so v knjigi objavljeni tudi številni dokumenti ter dragocena pričevanja domačinov, ki bodo pripomogla doumeti in razumeti dogajanja med vojno. Sence nad krajino pomeni ne samo sence letal, ampak pomeni tudi sence tedanjih dogodkov vojnih, ki so bili precej žalostni, temačni za suho krajino. Napadena je bila več kot 20-krat, saj od leta 1943 do leta 1945, od italijanskih, nemških do angliških letal. Zgodovina letalskih napadov lahko rečem, da je od leta 1943, ko so Italijani oziroma 42 leta so napadali prvo postojanke okoli Žužemberka in okoliške vasi. Tako da se je začela 43, nadaljevala 44 z letalskimi napadi nemških sil in potem leta 45 z napadi angliških sil. Življenje v suhi krajini je bilo v tistem času polno preizkušen, domačine pa je zaznamovalo za več desetletij naprej. Težko je bilo, ne? Vsak prebivalc, ki je povedal svojo zgodbo, je bilo trpljenje veliko, hrane ni bilo, ne. Boji, bitke so bile vsak dan, tako da je bilo zelo težko. Tudi moja družina je bila izgnana, ker je bila domačija kompletna požgana, ki živim tukaj nedaleč stran od centra Žužemberka, tako da je moj oče in moja mama živela 5 let v izgnanstvu, tako da sem okusil, kaj je vojna. In tega si tudi kot sam župan želim samo miru in pa predvsem strpnosti. Knjiga je na svoj način tudi poklon vsem neimenovanim junakom tega zelo specifičnega obdobja slovenske zgodovine. 3/4 je fotografij in dokumentov letalskih napadov, se pravi zavezniških sil, angliških sil, ki so takrat letele iz italijanskega mesta Biferno. Podatke oziroma fotografije mi je dal gospod Tinos Lerus. Večji del, ne, sem pa fotografije dobil tudi od naših občanov. Domačini so počasi, a vztrajno in z veliko mero odločnosti in volje obnovili svoje domove. Ta knjiga odpira zgodovino, najbolj pa mene navdušujejo seveda te fotografije, pa življenje, ki je bilo. Če ste pogledali Lisec, vinogradi so bili do vrha hriba, polja obdelana. Ko primerjaš to razliko, pa kaj je ostalo potem po tej vojni, po tej katastrofi, ljudje so našli pogum, voljo, so domove obnovili, zgradili in našli smisel življenja. In to je tudi najbolj upanje, da si vojne nikakor ne smemo želeti, niti napeljevati k vojni. Te dogodki, ki smo se jih danes spominjali, kot rečeno, so precej tragični. To suho krajino, najbolj na prepihu Slovenije, so bombardirali Italijani, Nemci, zavezniki. Na koncu smo jo uničevali tudi sami, enkrat zmagovalci, drugič poraženci. Vsem skupaj je pa ostalo nekaj v spominu. Kakršnakoli že vojna je, vsak jo upravičuje s svojimi cilji, vsak jo upravičuje z neko svojo pravičnostjo, ljudje jo pa plačajo z najvišjo ceno svojega imetja in ceno življenj.
iz dogodkov, ki so se odvijali tukaj pred daljnimi desetletji, ostajajo spomini, ki so pa še vedno živi. In nas opominjajo, da moramo poskrbeti za to, da se nikoli, ampak res nikoli več v zgodovini, ne bi kaj takšnega ponovilo. Ob tej priložnosti so na Žužemberškem gradu odprli tudi razstavo fotografij letalskih napadov zavezniških pilotov južnoafriških letalskih sil na vasi v Suhi krajini in si ogledali kratki igrani film na to temo.